spoštovani komenski župljani in občani ter vsi gostje od drugod. Zbrali smo se z enim samim namenom, da se srečamo in prisluhnemo kitajskemu laiškemu misionarju bratu Junu, pastorju Binkošne cerkve in njegovemu sinu Izaku, prav tako pastorju iste cerkve. Oba, posebej brata Juna, z vsem spoštovanjem, obenem pa velikim notranjim veseljem, prisrčno pozdravljam v tukajšnjem komenskem kulturnem hramu. Bruder Jun und Sohn Isaac, herzlich willkommen in Komenda. O njuni življenjski poti, predvsem brata Juna, junaškega pričevalca za Kristusa polpreteklega in sedanjega časa, govori njegova knjiga Nebeški človek. Kupili jo boste lahko na koncu nocojšnjega večera. Brat Jun pa se bo vanjo podpisal po kitajsko. Knjiga Nebeški človek je izjemno pričevanje o tem, kaj vse je brat Jun žrtvoval in pretrpel iz velike ljubezni do Jezusa v obdobju komunističnega nasilja in preganjanja cerkve na Kitajskem. Ne le papežu zveste katoliške cerkve, marveč tudi evangeličanske, ne povezane z oblastmi, zato je morala delovati na skrivnem. Le v moči velike vere in zaupanja v Boga, razumljiva zgodba o kristjanih, ki sta jim Jezus in Sveto pismo pomenila vse, so bili pri oznanjevanju evangelija pripravljeni žrtvovati tudi svoje življenje za Božjega Sina. Danes se veselimo, hkrati pa smo deležni posebnega milostnega trenutka, ko nam bo vsem tem spregovoril brat Jun sam. Njegovo pričevanje bo uvedel njegov sin Izak. Junovo pripoved o njegovi trdnjevi, a z neizmerno ljubeznijo do Jezusa in trpečih bratov veri prežeti in tlakovanje življenjski poti, bo iz kitajščine prevajala gospa Marjetka Firm. Izakov uvodni nagovor pa gospod Izak Matej Ciraj. Srečanje smo začeli in ga bomo tudi končali s slavilnimi pesmimi Komenskega cerkvenega otroškega pevskega zbora pod vodstvom Lare Kos. Po njem tisti, ki to želite, ostanite v tej dvorani, da bo brat Jun molil Bogu za ozdravitev vaših hudih bolezni ter notranjih ran in bolečin in podpisoval knjigo Nebeški človek. Bodimo notranji odprti za vse, kar nam želita ta večer sporočiti in izpričati brat Jun in njegov sin Izak. Vsem zares lep, duhovno bogat in notranje poln večer s kitajskima gostoma, pričevalcema za Jezusa, bratom Junom in sinom Izakom. Wow, dieser Saal ist voll. Wow, dvorana je polna. Einen wunderschönen guten Abend. Prisrčen dober večer. Ist der Mikrofon an? Okay, so jetzt. Wunderbar. Ja. So, Kinder, ihr dürft auch gerne umdrehen. Otroci, lahko se obrnete, Ihr dürft gerne auch den Sprecher sehen. da boste videli govornika. So, ihr habt wunderbar gesungen. Vielen, vielen Dank. Lepo ste peli, hvala lepa. Komm, lass uns ihnen noch einen Applaus geben. Dajmo jim še en aplavz. Für meinen Vater und für mich ist eine große Freude, wieder in Slowenien zu sein.
Za mojega očeta in mene je veliko veselje, da smo zopet v Sloveniji. Und das ist schon das dritte Mal, dass wir hier sind. To je že tretjič, ko smo tu. Ich war einmal alleine hier, um auf eine Jugendfreizeit zu sprechen, für 3 Tage lang. Enkrat sem bil tukaj sam, da sem v mladinskem dogodku govoril 3 dni. Und auch heute Nachmittag hatte ich frei, war ich auf dem Burg, habe ich ganz Ljubljana gesehen. Danes sem imel prosto in sem bil na gradu, Ljubljanskem, in sem videl celo Ljubljano. Ich habe meinem Begleiter gesagt, ich muss unbedingt noch mal kommen nach Slowenien mit meiner Frau. Spremljevalcu sem rekel, da moram obvezno še enkrat priti s svojo ženo. Und das ist, ich glaube, das grünste Land in ganz Europa. Mislim, da je to najbolj zelena država v Evropi. Und Gott hat dieses Land wirklich gesegnet. Am Montag sind wir in Ljubljana angekommen V ponedeljek sva prišla v Ljubljano, und am Dienstag haben wir euer Parlament besucht. v torek pa sva bila v vašem parlamentu. Wir haben die Bibel gelesen Brala sva jim svetega pisma über Christenverfolgung, o zasledovanju kristjanov. wir haben die Bibel gelesen, dass wir Christen schlauer sein sollen wie Schlangen. Iz svetega pisma sva prebrala, da smo kristjani pametnejši kot vitki. Und gütig sein wie die Taube. Pametnejši kot kače in bolj darežljivi kot golobi. Und wir haben zusammen im Parlament für das Land gebetet, V parlamentu smo skupaj molili za državo, dass Gott dieser kleines Land groß macht. da bo Bog naredil to malo deželo veliko. Und wir beten, dass Gottes Heiligkeit dieses Land wieder erfüllt. In molimo, da bo Božja svetost zopet napolnila to deželo. Und, und dann, wir haben die Bilder auf den Wand im Parlament angeschaut. Na steni v parlamentu smo gledali slike. Und eine Leiterin hat uns erzählt, Slowenien wurde eigentlich gegründet durch die Heilige Schrift. Ena vodnica nam je povedala, da je država Slovenija bila pravzaprav ustanovljena z svetim pisanjem. Also 1550, es gab einen Mann, der die Bibel auf Slowenisch übersetzt hat. 1550 je nekdo napisal, prevedel Biblijo v slovenščino. Eigentlich da war die Geburtsstunde für Slowenien. To je bila ura rojstva Slovenije. Das hat unser Herz mit viel Freude gemacht. To je najni srci napolnilo z velikim veseljem. Ich und mein Vater, wir beten viel. Midva z očetom veliko moliva. Wir wünschen, dass dieses Land wieder, dass Gottes Wort, die Bibel, wieder eine große Bedeutung hat. Želiva, da bi v tej deželi sveto pismo zopet pridobilo močno veljavo. Denn in der Bibel steht, die Ehrfurcht vor Gott ist das Fundament der Weisheit. V svetem pismu piše, da spoštovanje pred Bogom je temelj vsega. Ich und mein Vater, wir kommen aus China. Z očetom prihajava iz Kitajske. Weiß jemand, wo China ist? Slučajno kdo ve, kje je to? Das ist sehr weit weg. To je zelo daleč stran. Und mein Volk hatte Gott nicht gekannt. Moje ljudstvo Boga ni poznalo. In meinem Land es gab viele Bürgerkriege und Hungersnot. V moji deželi je bilo veliko državljanskih vojn in pomankanja. In China wir haben sehr, sehr viele Götter. Na Kitajskem imamo zelo veliko bogov. So wie die Versicherung in Deutschland. Tako kot zavarovalnic v Nemčiji. Du hast für jede Kleinigkeit eine Versicherung. Za vsako stvar imajo, za vsako nepomembno stvar imajo zavarovalnico. Aber unter diesen so viele Götter, wir haben nicht kein Gott der Liebe. Ampak med vsemi temi bogovi nimamo Boga ljubezni. Wir haben nicht einen Gott der Vergebung. Nimamo Boga odpuščanja. Und mein Großvater, er war ein Räuber. Moj star ata je bil ropar.
Und meine Großmutter hat auch in Krieg gekämpft. In moja mati pa je, stara mama je se bojevala v vojni. Und in unserem Dorf sagt der Nachbar zu uns, eines Tages, wenn ihr in die Hölle kommt, der Teufel wird euch wegschicken. Sosed je rekel, da ko bojo prišli v peko, jih bo hudič stran nagnal. Weil es gibt keinen Gott der Vergebung. Ker ne obstaja Bog odpuščanja. Und Gott sei Dank, Missionaren aus Europa waren gekommen. Hvala Bogu je prišla misionarka iz Evrope. Aus Slowenien waren auch viele Katholiken nach China gekommen, um dort zu missionieren. Tudi iz Slovenije pa so prišli mnogi misionarji, da bi poznali Božjo besedo. Und als die Kommunisten an der Macht kamen, müssen die slowenischen Missionare wieder nach Hause kommen. Šele ko so prišli komunisti na oblast, so morali zopet se zapustiti državo. Und die Missionare haben uns die Liebe Gottes gezeigt. Misionarji so nam pokazali ljubezen Božjo, Dass es einen Gott der Vergebung gibt. da obstaja Bog odpuščanja, Dass wir wieder zu Hause bei Gott finden können. da lahko najdemo dom pri Bogu, Dass es einen lebendigen Gott gibt, der Gebete erhört. da obstaja živi Bog, ki usliši molitve. Und wir als Familie haben diesen Gott kennengelernt. In mi kot lačni smo spoznali tega Boga. Und ab dem Moment an, wir lieben diesen Gott von ganzem Herzen. In od tega trenutka ljubimo tega Boga z celega srca. Die Rest unseres Lebens möchten wir mit Jesus Christus leben. Preostanek svojega življenja želimo preživeti z Jezusom Kristusom. Heiliger Apostel Petrus sagt, in den Himmel, auf der Erde, es gibt keinen anderen Götter. Sveti Peter pravi, ne v nebesih, ne na zemlji ne obstajajo drugi bogovi. Es gibt keine andere Errettung, keine andere Hoffnung. Ne obstaja nobene druge rešitve, nobenega drugega upanja. Nur Jesus Christus. Samo Jezus Kristus. Er ist Gott. Amen. Vor 70 Jahren, es gab 700.000 Christen in China. Pred 70 leti je bilo 700.000 kristijanov na Kitajskem. Dann kam die große Christenverfolgung. Potem je prišlo veliko preganjanje kristijanov. Es gab keine Bibel mehr, keine Kirche mehr. Ni bilo več svetega pisma, ne cerkva. Alle Missionare müssen China verlassen. Vsi iz misionarjev so morali zapustiti Viele Menschen Kitajsko. haben gesagt, die Kirche in China ist kaputt. Mnogi so rekli, da cerkev na Kitajskem je uničena. Aber Gott hatte China nicht verlassen. Ampak Bog Kitajske ni zapustil. Und jetzt, wir haben 150 Millionen Christen in China. In zdaj pa imamo 150 milijonov kristijanov. Gott hatte meinen Vater und uns als Familie nach Deutschland geführt. Bog je peljal očeta in našo družino v Nemčijo. Und jetzt, wir sind die Missionare in Europa. Zdaj smo pa misionarji v Evropi. Und wir möchten das, was wir haben, dieses Kontinent wieder zurückgeben. In zdaj želimo to, kar imamo, ta kontinent zopet vrniti. Wir haben nicht viel, Nimamo veliko, aber dieser Jesus, den wir haben, möchten wir die Menschen in diesem Kontinent erzählen. ampak tega Jezusa, ki ga imamo, želimo pripovedovati temu kontinentu. Und das haben wir von den Europäern empfangen. To smo prijeli iz Evrope, od Evropejcev. Und so sind wir wieder zurückgekommen In tako smo prišli tudi zopet nazaj. mit dieser kostbaren Jesus, S tem dragocenim Jezusom, mit dieser ewigen Gott, s tem večnim Bogom, der Sehnsucht hat, mit Menschen in Gemeinschaft zu leben. ki ima željo živeti v skupnosti, v sožitju s človekom. Wir beten weiter für Slowenien, Še naprej molimo za Slovenijo, dass Gottes Reich kommt in Slowenien da bo prišlo nebeško kraljestvo und v dass Slovenijo, Gottes Plan, Gottes Willen in dieses Land geschieht. da se bo Božji načrt zgodil tudi v tej deželi. Wir haben sehr viele Jugendliche und Kinder hier. Imamo zelo veliko mladostnikov in otrok tukaj. Vielleicht ein oder das andere wird später Präsident werden. Mogoče bo eno ali drugo otrok
predsednica ali oder predsednik eine Minister im Parlament ali pa werden. ministrica v parlamentu. Wir beten, dass Gott euch segnet, In molimo, da vas Bog blagoslovi, dass dieses Land stark und herrlich wird, da bo ta dežela močna in veličastna, dass dieses Land seine Wertigkeit aufgebaut ist auf Gottes Wort. da bo ta dežela vredno postavljena na Božji besedi, Zu Segen für die ganze Welt. kot blagoslov za cel svet. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Ni hao. Ni hao. Hello is ni hao. Ja. Ni hao. Ni hao. Jesu爱你。 Jezus te ljubi. 我教弟兄，我教大家一句中文，我相信你们将来有很多人要去中国。 Naučil vas bom en stavek po kitajsko. Verjamem, da bo kasneje veliko izmed vas šlo na Kitajsko. 你好，你好 Zdravo. ，wonderful，呀，耶稣爱你， Jezus, 耶稣爱你，爱，English 就是爱， aj kot tu. In 耶稣爱你，呀 Jezus te ljubi. 呀，你好，耶稣爱你，One, two, three。 你现在转过来身，对你身边最少3个人拉住他的手，或者拍拍他说：“你好，耶稣爱你。 Obrnite se k ljudem poleg sebe, jim dajte roko in recite: Zdravo, ni hao, Jesu ajni. ” Ja. Recite to vsem tem ljudem. Hallelujah. 我相信这一句中文呐、透过你学这个中文很简单的， Kitajščina je zelo preprosta. 哈利路亚！我给大家举一个例子是吧？你好啊，你好妈妈。 Zdravo, mama. 你好爸爸。爸爸你好， Oče, 妈妈你好， zdravo. 爸爸妈妈你好， Oče, mama, 耶 zdravo. 稣爱你。 Jezus te ljubi. 爸爸妈妈你好，One two three。 Ponovite. Baba, mama, ni hao. Glasneje, glasneje. Še glasneje. 耶稣，合到一起了。爸爸妈妈你好， Vse skupaj. 耶稣爱你。你们转过去脸看着爸爸妈妈，是吧？ Obrnite se proti 好，耶 staršem 稣爱 in 你 to。recite. 哎，举起手。哈利路亚，哈利路亚。我非常感谢神带领我来到斯洛文尼亚这个国家。 Zelo sem hvaležen Gospodu, da me je pripeljal v to deželo, v Slovenijo.
当我和我的儿子我们在飞机上的时候，我看到这个国家好像每一个地方都是山，都是绿的。 Ko sva bila na letalu, sta sinom videla, da je posod zeleno, da so posod hribi. 后来我的儿子告诉我说：“他说爸爸，这个国家很小。 Sin mi je povedal, da je ta dežela zelo majhna. ”我立刻我都听到神在我的心中说话。 Zaslišal sem Gospoda, ki mi je rekel: 这个小的民族要增加1000倍。 To majhno ljudstvo se bo potisočerilo. 哈利路亚！这个弱小的国要成为强盛。 Ta šibka dežela bo postala močan duh. 阿门。所以，我相信 Verjamem, 神要接续教会，接续圣经的天国的文化，改变这个国家的命运。 da lahko s Svetim pismom spremenimo usodo te dežele. 所以刚刚我的儿子做见证说啊，来到这里，我们在为这个国会里早餐祷告会祷告的时候， Ko je sin opisoval, kako sva molila v parlamentu, 我们的姐妹就在介绍我们这个国家的文化是从圣经开始的。这个国家从前没有文字，自从开始翻译圣经， so nam povedali, da se je zgodovina te dežele začela s prevodom Svetega pisma, ker prej ni bilo pisanega jezika. 我真正为这个国家祷告。 Molil sem za to deželo. 我想问我们中间有多少人你去过中国没有？ Koliko izmed vas je bilo na Kitajskem? Dvignite roke, prosim. 大家都没有去。有多少人听说过这个世界上还有一个中国？ Koliko od vas je že slišalo za Kitajsko? 中国比我们斯洛文尼亚稍微大一点点。 Kitajska je malo večja od Slovenije. 我教你们一句中文，你们到中国的时候一定要告诉中国人说：“你好，耶稣爱你。”他们一定非常拥抱你。 Ko greste na Kitajsko, obvezno povejte stavek, ki sem vas ga naučil. Ni hao, Jesu ajni, zagotovo vas bodo objeli. 哈利路亚。为什么我走到任何地方都喜欢教这一个“你好，耶稣爱你”？ Zakaj kamorkoli grem, rad naučim ljudi teh dveh stavkov? Ni hao, Jesu ajni. 这是30年代挪威的宣教士来到我的家乡的时候， Pred 30 leti, ko je prišel misijonar v mojo vas, 这个宣教士的中文不是太好，他不如你的中文。 ni govoril preveč dobro kitajsko. 可是宣教士来到这个地方的时候，他带到很多的糖果啊， Prinesel je s sabo veliko sladkarij, 然后他就让小孩子来吃糖果啊，你好， jih 耶 dal 稣爱 otrokom 你。 in rekel: Ni hao, Jesu ajni. 那时我的妈妈就这样的参加他们的聚会，就相信了耶稣。 Tako je mama, ko je bila prisotna na enem izmed teh srečanj, spoznala in sprejela Jezusa. 我的妈妈不是一个非常刚强勇敢的基督徒。 Moja mama ni bila pogumna vernica. 我常常说我的妈妈是一个糖果基督徒，她是为了吃糖果，然后她再去参加去。那个时候她还小的时候。 Mama je bila kristjan zaradi sladkarij. Šla je tja, da bi dobila sladkarije. 可是神的话语 Vendar Božja beseda 是句句带着能力的。 ima svojo moč.
当宣教士让他们吃糖果之前为他们祷告，妈妈就这样接受了耶稣。 Preden je dal otrokom sladkarije, je misijonar molil nad ljudmi in tako je moja mama sprejela Jezusa. 后来到1949年，共产党来接管中国的时候， Leta 1949 je prišel na Kitajskem na oblast komunizem. 对我们这个国家过去也是共产党的国家。 Tudi Slovenija je bila v preteklosti komunistična dežela. 共产党接管中国的时候，他什么都不怕，他就怕有真正信仰的人。 Komunisti se niso bali ničesar, razen ljudi, ki so imeli vero. 当时毛泽东就做出一个决定，要把所有的宣教士，不管是天主教的，是基督教的，全部从中国赶出去。 Zato je Mao Tse-tung sprejel odločitev, da izžene vse misijonarje iz Kitajske, ne glede na to, ali so kristjani, ali so protestanti, ali so katoliki. 当时我的母亲和他们信耶稣的人心里很难过，他们不想让宣教士离开。 Mami in materi in drugim vernikom je bilo zelo težko. Niso želeli, da bi misijonarji odšli. 那宣教士也跟这些孩子们有感情了，他们也不愿意。 Misijonarji so se tudi navezali na otroke, tudi oni niso želeli zapustiti 他说：“ Kitajske. 台北的孩子们，你们不要怕，我们走了，我们会为你们祷告。你永远记住，耶稣爱你们。” Otrokom so rekli, ne bojte se, ko bomo šli, bomo molili za vas. Jezus vas ljubi. 可是宣教士离开中国以后，我的妈妈再也不敢承认耶稣的名字。 Ko so misijonarji odšli iz Kitajske, mama ni več upala priznati Jezusovega imena. 因为当时我们中国的天主教堂和所有的教堂全部都关 Ker 给政府没收了。 je kitajska vlada v tistem času zaprla čisto vse cerkve. 这些主教、神父或牧师们，真正爱耶稣的人都被关到监牢里了。 Vse duhovnike, pastorje so zaprli v zapor. 后来有一个饥荒临到的时候， Kasneje je bil eden klic. 在中国会死掉差不多有4000万以上的人，都在那一次大的饥荒中饿死的。 Zdaj je bila na Kitajskem velika lakota in v tem času je umrlo zelo veliko ljudi. 我上面有一个哥哥，也是在饥荒之中，爸爸妈妈看着他活活的饿死，也没有办法。 V tej lakoti je umrl tudi moj starejši brat. 后来医生又发现了我的父亲得到一个肺癌，已经是后期了。 Nekaj časa potem so zdravniki opazili, da ima oče raka, pljučnega raka v zadnjem stadiju. 等医生发现的时候，告诉我的妈妈说：“你也不要再抱什么希望了。” Ko so zdravniki to ugotovili, so rekli materi, ne imeti kakršnega koli upanja. 他还能够活2个礼拜，最多还有3个礼拜。 Živel bo samo še 2, največ 3 tedne. 医生的话语有很大的杀伤力，我的妈妈顿时进入到好像忧郁了，好像掉到一个黑洞的里面。 Mama je bila zelo prizadeta, bilo je, kot da bi padla v globoko jamo, v depresijo. 她看不到一线希望了。 Pred seboj ni videla nobenega upanja. 有一个夜晚， Imela je eno željo. 等着我的哥哥姐姐，我们都睡觉的时候，我在农村，然后妈妈就把一个绳子挂在那个梁上，要悬梁自尽。 Nekega večera, ko smo zaspali, je privezala vrv in se hotela ubiti. 耶稣说：“魔鬼来是偷窃，是杀害，是毁坏的。 Jezus je rekel, Satan prihaja in škodi, prinaša slabo.
他偷走了他的信仰，偷走了他的盼望。 Ukradel je njeno upanje. 正当他要悬梁自尽的时候，突然之间，他的观众们呐、他突然之间有一个声音从他的心里发出来。 Ko je hotela zategniti vrv, je v srcu zaslišala glas. 回家吧， Vrni se domov, 回家吧， vrni se domov. 耶稣爱你。 Jezus te ljubi. 妈妈听到这个事，突然间圣灵提醒他，这是宣教士离开中国的时候留给他的话。 Ko je mama to slišala, se je spomnila, da so to besede, ki so jih zapustili misijonarji, ko so zapustili Kitajsko. 我的妈妈趴在地上就开始哭， Mama je padla na kolena in začela jokati. 她不管人和了，她都趴在地上大哭。天， Nič več ji ni bilo mar, samo na kolenih je klečala in jokala. 我已经离开你这么多年，你仍然还没有忘记我。 Gospod, toliko let sem te že zapustila, pa me nisi zapustil, nisi me pozabil. 她在祷告哭泣的时候，就有神放在她心里 Ko 一句 je, 话。 ko je molila, so bile to besede, ki jih je Gospod dal v njeno 要 srce. 把你的孩子们全部叫起来，一起跪下祷告。 Zberi vse otroke, da pokleknemo skupaj in molimo. 我弟兄姐妹5个。 Imel sem 5 bratov in sester. 你在中国读过中文，你了解中国的孩子跟西国的孩子好像这个国家的孩子们一样，都是很听爸爸妈妈的话。 Na Kitajskem otroci zelo spoštujejo starše in to, kar jim starši naročijo. Podobno kot v Sloveniji, ampak malo bolj. 我觉得这个国家的孩子们真是听爸爸妈妈的话。你看，爸爸妈妈让你们坐这里，你们都坐在这里。 Zdi se mi, da ste zelo poslušni. Starši, učitelji so vam rekli, da se usedete tukaj in lepo sedite tukaj. 我们中国爸爸妈妈把我们叫起来说，孩子们跪下来，围绕着你爸爸的床跪下来喊耶稣。 Ko nam je mama ukazala, da ostanemo in molimo Jezusa, smo jo zato poslušali. 妈妈让我跪下来喊耶稣来救爸爸。 Prosila je, da pokleknemo in s tem, ko kličemo Jezusa, rešimo očeta. 我的妈妈拍拍我的父亲说：“不要怕，我们只管相信，我相信我们的神会救你。” Mama je potrpljala očeta in mu rekla: Ne boj se, 我的父亲是不会说话的， naš Gospod te bo 他 rešil. 已 Oče 经 ni 出不 mogel 来气 govoriti, 了。 ni imel več moči. 可是妈妈让我们跪下来，就全部就这样跪下来喊耶稣，耶稣救我们，耶稣救我的爸爸。 Vsi smo pokleknili in prosili Gospoda: Jezus, reši našega očeta. 我们只是跪下来喊耶稣救我的爸爸，耶稣救我的爸爸，我需要爸爸。 Jezus, reši našega očeta. Jezus, reši našega očeta. Potrebujemo očeta. 那一年我只有16岁， Takrat sem bil star komaj 16 let. 当我在这哭着喊耶稣救我爸爸的时候，我的姐姐突然间拍拍我说 Ko je Jezus 爸 rešil 爸哭了， očeta, 爸爸流眼泪了。 je oče začel jokati. 我们就围在了爸爸面前说：“爸爸不要怕，耶稣会救你的，耶稣会救我们的。” Govorili smo mu: Oče, ne boj se, Jezus nas bo rešil. Jezus nas bo zagotovo rešil. 不到1个礼拜， Še ne en teden zatem. 我的父亲完全脱离了那个癌症那个折磨辖制，他完全的起来医治。 Se je oče popolnoma rešil raka in ozdravel. 哈利路亚！哈利路亚！
管你现在面临着一个什么样的环境或压力， Ne glede na to, v kakšnem okolju živite, s kakšnimi pritiski se srečujete. 我想问各位，有多少人和我一样的相信圣经中耶稣的话语句句都是真实的？ Bi vas rad vprašal, koliko izmed vas verjame, da je beseda Svetega pisma resnična? 阿利路亚！你真的相信耶稣基督昨日、今日直到永远是没有改变的？ Koliko vas ve, da Jezus še do danes ostaja isti in se ne bo nikoli spremenil? 阿门。所以你现在啊，伸出你的手，你可以用你的母语对你身边人说：“不要怕，耶稣爱你。” Stegnite roke in povejte drugemu, ne boj se, Jezus te ljubi, lahko po slovensko. 不要怕，耶稣爱你。不要怕，阿门。哈利路亚。 哈利路亚！不要怕，不要怕，不 ne 要 bojte se, 不要怕。 不要怕。你可以用你的母语来讲，不要 Lahko 怕， tudi 耶 po 稣爱你。 slovensko, ne bojte se, Jezus vas ljubi. 不要怕， Ne bojte se, 你学会这句话就有福了。不要怕，只管相信。 naravnost naprej, ustrajajte. 啊，大家跟我来讲，只管相信。 Če pa še. 你用当地的话，用母语，不要说中文。 Okay. 只管相信， Trdno naprej, 不要惧怕， ne bojte se, 不要惧怕， ne bojte se, 只管相信， naravnost naprej. 耶稣爱你。 Jezus vas ljubi. 阿门。我们没有一个人能够决定你出生在哪一个家庭、哪一个国家、哪一个民族。 Nihče izmed nas ne more odločiti, v kakšen dom bomo rojeni, v kateri deželi, v kateri rasi. 但是因着耶稣爱你，他能够改变你生命中的剧本。 Vendar lahko Jezusova ljubezen premaga vaše ovire. 当我的父亲得到医治以后，我们那个家族都相信了耶稣。 Ko je oče ozdravel, smo vsi začeli verovati v Jezusa. 我今天晚上在这里做见证，我心中有一种渴望。 Danes, ko tukaj pričujem, imam v srcu eno željo. 自从我的父亲好了以后，我一直渴望能够把这个耶稣能够讲给很多的人。 Odkar je oče ozdravil, si vedno želim o Jezusu govoriti vsem ljudem. 后来在我17岁的时候，有一个夜晚， Ko sem bil star 17 let, sem imel vizijo. 我就突然间听到神的话， Zaslišal sem Gospodov 神在 glas. 呼喊我的名字， Poklical me je po imenu. 云弟兄， Brat Yun, 起来向西向南传福音做见证。 vstani in razširjaj evangelij na zahod in na jug ter pričuj zame. 我听到这个话语了后，这是我人生第一次听到神的叫我的名字。 To je bilo prvič v mojem življenju, da sem slišal, da me je Gospod poklical. 我走到我的母亲身，我说：“妈妈，耶稣叫我了。” Šel sem do mame in ji rekel, mama, Jezus me je poklical. 耶稣叫我去传福音，叫为耶稣做见证。 Naročil mi je, naj razširjam evangelij in pričujem zanj. 在中国，妈妈是非常有权柄的，在家里是非常有权威的。 Mati ima v kitajskih družinah zelo pomemben položaj. 当我告诉妈妈的时候，我的妈妈看着儿子，我发现你头脑有问题了。
Ko sem mami to povedal, je rekla: Sin, malo tvoja glava ni v redu, 你去睡觉去吧。 pojdi spat. 如果是耶稣叫你的时候，他会先告诉我的。我是老基督徒啊。 Če bi te Jezus klical, bi najprej prišel do mene, ker sem stara kristjanka. 可是我真是遇见耶稣了，我没有办法。 Vendar sem srečal Jezusa in tukaj ni bilo pomoči. 耶稣说：“我的羊听我的声音，我认识我的羊。” Jezus je rekel: Ovce poslušajo moj glas, poznam svoje ovce. 我相信今天晚上来到这里的都是神的羊。 Verjamem, da ste vsi, ki ste danes tukaj, Božje ovce. 我们中间有没有人曾经也有过这个经历，神用不同的方式对你说话，你听到过？ Ali je že kdo iz vas imel izkušnjo, da mu je na kakršen koli način govoril Bog? Prosim, dvignite roke. 我相信神呢对人说话是用不同的方式。 Verjamem, da Gospod z nami govori na različne načine. 也许有时候是像这些神父、这些主教、这些你唱歌、这些你读圣经的时候。 Mogoče pride do tega, ko ste pri maši, ko pojete, ko berete Sveto pismo. 后来，当我听到主这个声音以后， Potem, ko sem slišal Gospodov glas, 第二天早上我说：“妈妈，我没有办法，耶稣他真的让我去传福音做见证。” sem naslednji dan rekel mami: Mama, ni pomoči. Jezus res želi, da grem razširjati evangelij in da postanem njegova priča. 所以我17岁那一年就开始挨家挨户的，就是喊着你们有病的人来相信耶稣啊。 Tako sem pri 17 letih začel razširjati evangelij in klicati tudi obolele, da bi začeli verjeti v Jezusa. 我想问你们中间有多少人看过我这本书？这本书有人看过吗？ Ali je kdo med vami prebral mojo knjigo Nebeški človek? 哎呀，还不到一半，我还是稍微多讲一点点的故事。 Bom še malo predstavil to zgodbo. 我个人呢，为了顺服神给我这个呼召去传福音， Sledil sem Božjemu klicu in šel razširjati evangelij. 后来就配这个共产党当时警察呀来抓捕，就关到监牢里。 Zaradi tega sem bil zaprt v zaporu. 我简单的来讲，我在监牢里面，我判刑过4次，在监牢里有10年的时间。 4-krat sem bil obsojen na zapor in vsega skupaj sem v zaporu prebil 10 let. 可能你想，我今天能够站在这里，我怎么10年能够站在这里还是活住的？ Vendar kljub 10 letom v zaporu, danes stojim tukaj in sem še vedno živ. 哈利路亚！ 我不是一个超人，是因着爱我的神。 Nisem Superman, sem človek, ki ljubi svojega Boga. 我在监牢里头还有一个遇见神的经历。 Tudi v zaporu sem imel izkušnjo srečanja z Jezusom. 我不是不惧怕。 Nisem se bal. 当我被抓进监牢之前，我的罪名是反革命首要分子、反革命煽动罪。 Označili so me za kontrarevolucionarja. 后来抓到我的时候要判我反革命，我怎么叫反革命？他说共产党是讲没有神，你到处你要鼓励人做耶稣的门徒，要去传福音，你不是反革命煽动罪吗？ Ko so me zaprli, sem rekel, kako kontrarevolucionar. Rekli so, ne poslušaš komunistične partije in razširjaš evangelij. Seveda si kontrarevolucionar. 你刚刚看到我的儿子站在这里跟我一起做见证。
Ravno kar ste videli mojega sina, ki je tudi tukaj pričeval. 我真正看见你们这些孩子们，你们真的非常有福啊，生长在这个国家。 Vidim, da otroci, da ste srečni, da lahko živite v takšni deželi. 伊撒是我在监牢里面关到监牢里面的时候他出生的。 Isak je bil rojen v času, ko sem bil prvič v zaporu. 我当时没有想到我还能够见到他。 Takrat nisem mislil, da bom imel priložnost spoznati svojega sina. 因为在80年代，反革命首要分子是可以判到死刑或者判到无期徒刑。 V 80-ih letih so kontrarevolucionarje obsodili ali na smrt ali na dolgo zaporno kazen. 如果你的罪名是反革命首要分子的话，一定是死刑。 Veliko ljudi so zagotovo obsodili na smrtno kazen. 所以当我被抓到监牢了以后，我的亲哥哥嫂嫂就在告诉我的妻子说：“你就现在就改嫁吧，我的兄弟不可能再活着从监牢出来了。” Ko sem bil v zaporu, so zato moji bratje in sorodniki ženi svetovali, loči se od brata Juna, ne bo prišel živ iz zapora. 我妻子的姐姐兄弟们也是给他压力，说你还在这个家还有什么盼望啊？ Tudi 回来吧。 Tudi bratje in sestre od žene so na njo vršili pritisk, da se vrne domov in da se loči od mene. 但我非常感谢神，我的妻子是我在传福音的时候带领她认识耶稣的。 Zelo sem hvaležen, da je moja žena, ko sem razširjal evangelij, spoznala Jezusa. 她当时来认识耶稣的，我当时讲话也不太清楚，很热心传福音的时候，她就说我要相信耶稣。 Ko je spoznala Jezusa, je rekla, verjamem v Jezusa. 那然后我说信耶稣，你愿意做耶稣的门徒吗？她说我愿意。 Ker je verjela v Jezusa, je bila pripravljena postati 好像 tudi 你们这样的 Jezusov 年轻人一样，很多人跟着我到河里面去了，奉圣父、圣子、圣灵的名，现在就为你们施洗。 Ona je šla z mano, ona je plavala skupaj z mano in tudi vi se morate naučiti, da sledite Jezusu, da sledite njegovemu klicu. 那我的岳母呢？当时我的岳母那个时候还不是岳母的，她这是一个精神分裂症，她头脑有问题，每一天呢就疯疯癫癫的。后来她信了耶稣了，我为她一祷告，她就好了。 Preden je spoznala Jezusa, je imela več težav, mentalnih težav. Ko je začela verovati v Jezusa, pa jo je Jezus ozdravil. 我们当时传道人很少，我的岳母是我们的媒人，找到我的妈妈说，我的闺女想要嫁给你的儿子做媳妇，你愿意吗？ Takrat je bilo zelo malo misijonarjev in mama moje žene je prišla do moje matere in se dogovorila za poroko med mojo ženo in menoj. 那我的妻子，我们当时就这样很简单的，经过双方父母，我们就结婚了。 Tako sva se z ženo poročila, zahvaljujoč najinim materam. 所以当我关到监牢里的时候，所有的人都要给我的太太压力，让她离婚。我的太太说，我已经是她说带领信耶稣的人，我愿意给她，我一直等待着她。她死了，我也不嫁人，我就在这个家。 Ko sem bil v zaporu, zato ni popustila pritiskom vseh ljudi in je rekla, tudi če umre, jaz ostanem v tem domu. 后来当以撒出生的时候，他就透过人，然后告诉警察说：“说要我给孩子起一个名字。” Ko se je Izak rodil,
so mi naročili, da napišem, da mu izberem ime preko sporočila. 哎，有多少人听说过有一个亚伯拉罕这个名字？圣经上， Koliko izmed vas je že slišalo še mince? 亚伯拉罕， Ja, Bela. 没有问题。 Ime 哈 svetega 利路亚， pisma. 不讲没有问题。哈利路亚，没有问题。 Abraham. 所以 Aha, 啊，我就想到亚伯拉罕要把自己的儿子奉献给神，所以我就给他起名叫以撒。 Abraham je želel svojega sina dati Bogu, zato sem svojemu sinu dal ime Izak. 哈利路亚。我从第一次从监牢出来的时候，他已经快5岁了。 Ko sem prišel iz zapora in spoznal sina, je bil že skoraj 5 let star. 他今天能够站在这里和我一起为耶稣做见证， Danes je tu in skupaj z mano pričuje za Jezusa. 我哈利路亚！我的渴望我们能够做爸爸妈妈的。 Želim, da otroke, da tudi te otroke, da vaše otroke, da prejmejo Jezusov blagoslov. 我被关到监牢的时候，我给大家再做一个见证。 Še eno pričevanje vam bom povedal iz zapora. 其实关进监牢，我本来是想着我不能够传道了，我就为主寻道吧。 Ko sem bil v zaporu, nisem smel razširjati evangelija, tako da sem samo molil. 可是如果上帝给你有一个呼召的话，想死没有那么简单的。 Če ti da Gospod poslanstvo, ni tako lahko, da temu poslanstvu ne slediš. 后来我在监牢里面就遇见了耶稣。 V zaporu sem tako srečal Jezusa. 我听到耶稣告诉我说：“孩子，你受的苦我知道。” Rekel mi je, otrok, poznam tvoje težave. 突然间有一个异象出现，我看见我在不同肤色，不是黄皮肤，不同肤色有黑的有黄，不同肤色的人之中，我拿出一本圣经。 Dobil sem vizijo, kako sem v rokah držal Sveto pismo pred množico ljudi raznih ras. 那不是这么少的人，那好多成千上万、一望无际的人，我拿着一本圣经在那里喊叫。 Ni bilo tako malo ljudi kot v tej dvorani, bilo jih je na tisoče. 我在为耶稣做见证。 In pričeval sem pred njimi za Jezusa. 照着圣经所说，耶稣为我们的罪钉在十字架上死了。 Pričeval sem, da je Jezus za nas umrl na križu. 他埋葬了， Bil pokopan 第3天他从死里复活了。 in tretji dan od mrtvih 我 vstal. 在那个异象中，我就这一出现一幕，我在喊叫，耶稣现在仍然活着。 V tej viziji sem klical, Jezus še vedno živi. 哈利路亚！那这个异象我看见这个Ko sem imel to vizijo, sem bil še v zaporu. 后来我的妻子到监狱里去看我的时候， Ko je moja žena prišla v zapor na obisk k meni, 他就把圣经一张一张的撕掉，然后放在那个香皂的里面呢，然后他知道我科目神的话语。 je iz Svetega pisma iztrgala strani, jih dala v kruh in mi prinesla. Vedela je, da hrepenim po Božji besedi. 因为我关在监牢里，正好神给我安排，我跟一个天主教的主教、神父给他们关到一起。 V zaporu sem bil zaprt skupaj s katoliškim duhovnikom v isti celici. 那个主教也是为了忠于圣经、忠于教宗，他判刑大主教是判刑15年，他是判刑10年。 Obsojen je bil na 10 let zapora. Pomembnejši voditelji so bili obsojeni na 15 let.
我感谢神啊！每当我的家人来看我的时候，我就要打那个香皂，完全把它掰开，那个肥皂掰开，我看看里面有没有圣经，有没有神的话。 Zelo sem bil vesel, da sem vsakič, ko sem dobil kakšno stvar od doma, pogledal in gledal, ali je to kaj svetega pisma. 监牢里面是不允许有圣经的。 V zaporu niso dovolili, da bi imeli sveto pismo. 我感谢神，借助这个机会，我就开始把圣经一章一章的开始把它，我就等待着这一次带给我的圣经，我一定要把它背放到里面，放在心中。 Zato sem si želel sveto pismo naučiti na pamet in vsakič, ko so mi prinesli del. 有多少人和我一样，非常喜欢神的话，喜欢圣经？ Koliko izmed vas ima zelo radi sveto pismo? 但是读过1遍以上的人，请举一下手。读过认真的读完1遍以上的人举过。 Koliko vas je sveto pismo v celoti prebralo več kot enkrat? Prosim, dvignite roke. 没有一个呀。不过从今天开始， Od danes naprej. 我们国家的文化是从圣经开始。 Verite, vaša kultura je prišla iz svetega pisma. 后来把我关到这个监号的里面呢，有很多是死囚犯，是无期徒刑。 V zaporu je bilo veliko tudi hudih kriminalcev. 我简单给弟兄姊妹做一个见证。 Povedal vam bom še eno pričevanje. 当我关进那个死囚犯那个监号里的时候，那个死囚犯很凶啊，关到这里的人没有一个能活着出去的。 Na začetku so bili vsi ti zelo kruti do mene. Mislili so, da noben ne bo prišel živ iz zapora. 你犯什么罪了？ Kakšen, 杀人了，杀了多少个人？ kaj si naredil? Kakšen zločin si zagrešil? 我说我没有，我是基督徒，我是传耶稣的。 Koliko ljudi si ubil? Ničesar nisem zakrivil, samo evangelij sem razširjal. 那个死囚犯呢，好像狮子，好像狼一样啊，就开始把被子蒙到那毯子上蒙到身上，就开始打呀。所以你骗 Začeli so 我 me 们， tepsti. Ni res. 打到最后了，你老实告诉我，你是杀了多少人？你做了什么坏事？ Zares nam povej, koliko ljudi si ubil in koliko slabih stvari si zagrešil. 我说我真是个传道人，我是个传道人，我为耶稣做见证的。 Rekel sem, res sem misijonar, samo pričevalec Jezusa Kristusa sem. 他说你还在骗我们吗？我说真的，我是传道人。 Še naprej so mislili, da jih varam in da nisem 他们 misijonar. 他们要说，那你给我们传传道是什么道？ No, potem pa nam pripoveduje evangelij, da vidimo, kakšen evangelij je to. 我说这里面不敢，我就是因着传道关到监牢里了，我不敢。他们就开始又要打，你还不讲吗？我们要把你打死到这个里面。 Rekel sem, ne upam si, zaradi tega sem bil zaprt, zato so me še naprej tekli, da bi začel govoriti evangelij. 我不是一个非常刚强的基督徒，我是被打住为耶稣做见证的。 Nisem bil močan kristjan, morali so me pretepsti, da sem začel pričevati za Jezusa. 哈利路亚！我就给他们唱耶稣的歌。 Začel sem jim peti pesmi, ki slavijo Jezusa. 有些耶稣的诗歌，可能你们中间也会唱啊。 Mogoče tudi vi znate nekaj pesmi, ki slavijo Jezusa. Znate? I have decided to follow Jesus. Yeah. Ich bin entschieden zu folgen Jesus. Ich bin entschieden zu folgen Jesus. Ich bin entschieden zu folgen Jesus.
你可以用自己的母语来唱，好不好？ Zapojte v slovenščini, prav? 呀，可以唱。Every side. 我看你站起来唱一下吧，你说的对了。 Stanite in pite in pojte skupaj. Every side. Follow Jesus. Every side. Follow Jesus. Hallelujah. Hallelujah. 后来我突然间感受到耶稣对我的呼召，不但是要在农村为耶稣做见证，也要在监狱为耶稣做见证。 Spoznal sem, da moram za Jezusa pričevati ne samo v svojem domačem kraju, ampak tudi v zaporu. 因为他们从来没有听说过耶稣的名字，这些死囚犯。 Sozaporniki, ki so bili obsojeni na smrt, niso še nikoli slišali za 当 Jezusa. 我开始来讲耶稣的时候，他们就叫我教主，我说我不是教主，我是传道的人。 Rekli so mi, da sem filozof. Rekel sem, ne, nisem, jaz sem misijonar. 我说传的是一位救主耶稣，耶稣是我 Jezus 们 je 的 naš 救主。 odrešenik. 耶稣跟我来讲，耶稣是我们的救主。 Recite, Jezus je naš odrešenik. 他不是我们的教主。 Ni naš filozof. 谁是教主啊？谁是教主？孔子啊，释迦摩尼啊，穆罕默德啊，那是教主。耶稣是救主。 Jezus je odrešenik, filozofi pa so Konfucij, tudi Mohamed in drugi. 教主是教你事情的，救主是要把你的生命带到神的面前，他能够把你从罪孽里面救出来。 Odrešenik te pripelje pred Boga, filozofi pa te samo učijo. 那个时候虽然没有圣经，但是我开始就每一天就跟着囚犯们在一起讲我所知道的耶稣。 Čeprav nisem imel pri sebi svetega pisma, sem svojim sozapornikom pripovedoval dele svetega pisma, ki sem se jih spomnil, ki sem si jih že 我 prej 也想 zapomnil. 试着为他们祷告，但是他们好像是没有办法接受。 Hotel sem tudi moliti z njimi, vendar tega niso mogli sprejeti. 有一天， Nekega dne 监牢里的监狱长 je predstojnik zapora 就开始走进我的监号说：“我们现在要任命你在这个死囚犯这个监号里面，成为这个里面的管这个监号的监狱这个组长。” Predstojnik zapora je prišel do mene in rekel, da bom postal vodja zapornikov v celici. 我说我不会打人呐，我也不会骂人呐，我是个传道的人呐。 Rekel sem, jaz sem misijonar, nisem človek, ki bi druge tepel in jim 我 delal 当 dobro. 时监狱长非常生气，我什么时候让你打人呐？什么时候让你骂人呐？ Predstojnik je rekel, kdaj sem ti rekel, da moraš tepsti ljudi, jih preklinjati. 我让你来管理这个监号的人不能够自杀，因为这都是死囚犯，都无期徒刑，你能够看出他们。如果这里面有人自杀了，将来我要找你的问题。 Dajem ti nalogo, da nihče ne stori samomora. To so bili vse zaporniki, ki so bili obsojeni na smrt. Rekel je, da če kdorkoli izmed njih stori samomor, da bom jaz odgovarjal za to. 因为这个死囚犯在这里面呢，真正是没有一点盼望的。 Tako vsi so zaporniki v moji celici so bili popolnoma brez upanja.
可是我做好这个里面的这个监号里面的号事长的时候啊，我要负责给死囚犯们，要喂他们饭，要 Tako da sem 给他 bil 们吃饭。 zadolžen sem bil za delitev hrane med zapornike. 中国的死囚犯是这样的，他们的手铐在后面来帮助，然后脚上的脚镣是帮助。你在里面呢，每一天要喂他们吃饭，还要帮他们来去厕所。 Obsojeni na smrt v kitajskih zaporih so zvezani, tako da jih mora nekdo hraniti. Ne smejo sami jesti. 那个囚犯们非常凶啊，你不小心他会咬掉你的耳朵的。 Tako da so zelo, zelo jezni in če nisi previden, ti se mimogrede zgodi, da te ugriznejo v uho ali drugam. 后来一个礼拜啊，中国的法律是恶是王法之本，跟你们这儿的监狱有一点不一样。就是中国的监牢啊，就是叫你饿的，给你一点点东西。 V kitajskih zaporih je tako, da ljudem dajo zelo malo jesti, da jih komaj hranijo pri življenju. 当我开始来为人吃饭的时候， Ko sem začel hraniti sozapornike, 突然间圣灵在我的里面有一种非常大的怜悯对我说话。 me je Gospod razsvetlil in mi rekel sledeče. 因为中国的监狱是一个礼拜只能够吃到一次馒头，我们叫馒头。 V kitajskem zaporu samo enkrat na teden dobimo kos kruha, naparjenega kruha. 所以我拿着这个馒头，正是要开始要喂到他们以后，我要吃的时候，圣灵对我说：“你把你的馒头拿出来给这个死囚犯吃吧。” Ko sem jih nahranil in hotel pojesti svoj kos kruha, mi je Gospod rekel, daj svoj kruh njim. 我就立刻发出一个声音，我说：“主啊，我也是人呐、我也一个礼拜只能够吃这一个馒头啊。” Rekel sem, Gospod, tudi jaz samo enkrat na teden lahko pojem kos kruha. 可是圣灵就在我的里面一直感动了，你把它拿出来给这个死囚犯吧，他快要死了。 Vendar je duh v meni še naprej zahteval, da kruh razdelim med njih, ker bodo kmalu ubiti. 那然后我就顺服了这个小小的神对我这个声音，我就跪下来，把这个馒头剥开，然后丢在这个死囚犯这个口中。 Spoštoval sem Gospodovo besedo in dal svoj kos kruha tem zapornikom. 这些人都是在这板上坐着的。突然之间，当我来为他把馒头丢嘴里的时候，他突然之间他跪到我的身边呐，他开始来拜我。 Ko sem jim dal moj kruh, so nenadoma padli na kolena in mi začeli moliti. 他说：“教主，他在叫我的名字，说教主啊。” Klicali so me džavču. 我变成个鬼来报答你。 Pokleknil sem in bi te rad objel. 因为中国人相信有鬼有神。 Kitajci verjamejo v duhove in v razne bogove. 我说我不是教主， Jaz nisem filozof, nisem šaman, 我说不是我爱你，是耶稣爱你。 nisem jaz tisti, ki vas ljubi, Jezus je tisti, ki vas ljubi. 他突然间站起来说：“耶稣。”他人生第一次真正是能够完全的听到这种耶稣对他这种爱。 Takrat so prvič slišali za Jezusovo ljubezen do njih. 后来我才告诉他，耶稣来就是要拯救人的，不是单单教导人的，他是要救人的。 Povedal sem jim, da je Jezus njihov odrešenik. 这个人他就开始存在一刹那，他说：“我愿意相信这位耶稣，我不愿意下地狱。” Ta zapornik je rekel, od zdaj naprej bom veroval v Jezusa, ne želim iti v pekel. 那
我感谢神，这是我在监牢里面所结的第一个果子，是死囚犯。他跪下来，诚恳地接受耶稣。 To je bil prvi zapornik, ki se je spreobrnil v zaporu in začel verovati v Jezusa. 因为他平时是非常凶的人， Običajno je bil zelo oster, zelo krut človek. 当他开始跪下来接受耶稣那一刹那，所有的囚犯说：“教主，我们也愿意接受这位耶稣。” Ko je pokleknil in sprejel Jezusa, so tudi drugi zaporniki pokleknili in rekli, da sprejemajo Jezusa. 我在告诉他们，我也不是教主，我也不是教父，我就是你们的兄弟，跟你们一起做监的。 Rekel sem, nisem duhovnik, sem samo vaš brat in skupaj bomo pričevali. 后来我再跟他们讲到，信而受做耶稣的门徒，信而受洗的人，将来是一定能够上天堂的。 Povedal sem jim, da vsak, ki je Gospodov učenec, da bo zagotovo prišel v nebesa. 这个人立刻说：“我愿意接受，我愿意。你说怎样能够上天堂？只要你说怎样能够上天堂，我都愿意。” Povejte mi, kako lahko pridem v nebo, kako lahko pridem v nebesa. Povejte mi, kaj naredim. Pripravljen sem na vse. 当时在监牢里面只有这个水呀，一点点的水。 V zaporu so nam dali samo malo, zelo malo vode vsak dan za piti. 那我们呢，每一个人在监牢的时候，一天呢就是这个半杯水。 Vsak izmed zapornikov je v celem dnevu dobil samo polovico kozarčka vode. 我说你真的愿意接受耶稣，接受洗礼吗？ Rekel sem, če si res pripravljen sprejeti Jezusa, naj te krstim. 你受过洗没有？ Jo. 我就让他跪下来， Želi, da pokleknem. 他就跪下来，然后我就把那个水丢在这。我说我现在就奉圣父、圣子、圣灵的名来为你施洗，使你跪在耶稣的名下。 Rekel sem mu, da ga krstim v Jezusovem imenu. 后来所有的这些囚犯们呢都说，我们也愿意，我们也愿意接受这个耶稣，也给我们丢一点水吧。 Vsi ostali zaporniki so rekli, tudi mi bi sprejeli Jezusa, tudi nas prosim krsti z vodo. 哈利路亚， Aleluja. 哈利路亚。有人还问我说：“你弟兄，你这个监牢里面，你真的是？”我说：“不是我爱，不是神的爱在激励着我。” Ljudje mi velikokrat rečejo, glede časa v zaporu, in jaz jim odgovorim, opogumljal, moč mi je dajala Jezusova ljubezen. 关到监牢里是很痛苦的，打住你的时候，我现在这身上的伤疤都有的，都很深的伤疤的。 Biti v zaporu je zelo težka izkušnja, še vedno so mi ostale brazgotine. 可是这个就好像一个妇人呢，怀孕生孩子的时候很痛的。 Podobno kot žena, ki rojeva, jo zelo, zelo boli. 可是我认为在那个监牢里面生出来孩子那一刹那，也就忘记了那个痛了。 Vendar, ko se otrok rodi, mama pozabi na bolečine. In tudi v zaporu, ko sprejmeš Jezusa, pozabiš na vse tegobe. 大家明白吗？ Ali razumete? 哈利路亚！当这些人，哈利路亚！当这些人开始在监牢里面，你相信耶稣的时候，我感觉到这个一切都改变了。 Začutil sem, ko so zaporniki sprejeli Jezusa, da se je vse spremenilo. 后来这个人受了洗了以后，他咬破他的指头，给他的爸爸妈妈在那个卫生纸上写一封信。 Zapornik, ki je prvi sprejel Jezusa, je želel na WC papir očetu in mami napisati pismo. 爸爸妈妈，我不是下地狱了。 Oče, mama, nisem šel v pekel. 我在监牢里遇到一个救命的恩人，他把耶稣给了我。 V zaporu sem srečal usmiljenega človeka, ki mi je prinesel Jezusa. 爸爸妈妈，我已经信了耶稣，我也接受了洗礼。 Oče, mama, sprejel sem Jezusa
in bil krščen. 我现在要往天堂去。 Zdaj bom šel v nebesa. 这是儿子写给你的信，他都摇他那个手指，然后在上面写完信。他说：“爸爸妈妈，你们也信耶稣啊，将来在天堂给我见面。” Ugrisnil se v prst in pisal s krvjo: Oče, mama, tudi vi vas sprejmite Jezusa. 这个人过了一天枪毙了。 En dan kasneje je bil usmrčen. 4年以后，我带着他儿子这一封信，他爸爸妈妈跪下来抱着我就哭，我的儿子没有死，你就是我的儿子。 10 let kasneje sem pismo tega zapornika prinesel njegovim staršem. In ona dva v joku sta rekla: Najin sin ni umrl, ti si moj sin, ti si najin sin. 我有太多的见证，我今天晚上我讲到天亮也讲不完。 Imam veliko pričevanj, če bi govoril celo noč, ne bi uspel vsega povedati. 我非常感谢这位兄弟在异象中看见这本书，要把它翻译出来，会有很多人读。是这个兄弟他把它翻译着，我非常谢谢你们把它翻译出来，又有这个你们的大主教来推荐这一本书。 Zelo sem hvaležen bratu, ki je prevedel knjigo, da lahko tudi vi berete o mojih izkušnjah. 哈利路亚！哈利路亚！好了，弟兄姊妹，我想问一下，我们在这个天主教的国家，这个死囚犯爱他的家人，我们的家还有多少人没有完全相信耶稣的？有多少？ Koliko izmed vas me je uvančen? 你的家都信耶稣了吗？ 对，他们有些家庭没有都信耶稣的。 Koliko izmed vas ima v družini ljudi, ki še ne verujejo v Jezusa? 我相信今天就是一个时候，我愿意为你们祷告。 Danes je čas, ko bom molil za vas in za vaše družinske člane. 哈利路亚！跟我一起来讲，当信主耶稣。 Ponavljajte za menoj. Gospod Jezus, 我和我的一家 naj jaz in moj dom 必然得救。 dobita odrešitev. 再来，当信主耶稣。 Gospod, verujte samo v Jezusa. 我和我的一家必然得救。 In jaz in moja družina bomo odrešeni. 我们今天晚上在这里的人有多少？已经是基督徒的有多少？已经是天主教徒或者基督信耶稣的。 Koliko izmed vas je tukaj protestantov ali katolikov, vas verjame v Jezusa? Prosim, dvignite roke. 啊，基本上是都是。好，放下。我们中间还有没有？你虽然来过很多次教堂，但是你从来没有相信耶稣的，你中间有没有这样的人？我也愿意为你祷告。 Ali je med vami kdo, ki veliko hodi v cerkev, pa vseeno ne verjame v Jezusa? 我们这里都是信耶稣的。那我的祷告就是，我也渴望你和我一样，能够经历神，经历到耶稣对你说话。 Želim si, da bi tudi vi izkusili Jezusa in izkusili, kako vam govori. 哈利路亚！ Aleluja. 我知道，不管你现在面临着一个什么样的困境、压力，我相信我的祷告，耶稣，耶稣，耶稣爱你，哈利路亚！对，耶稣，哈利路亚！我相信耶稣爱我们，他能够改变我们生命的剧本。 Verjamem, da lahko Jezusova ljubezen spremeni naša življenja. 哈利路亚！我们现在大家一同站起来，
Skupaj 我 stanimo. 但是我想到前面的小孩子们不要站起来。 Otroci, ne ostanite. Otroci, ki se vidite tukaj. Pokleknite otroci, ki ste na odru. 意思往前面的对大家知道。我相信我们一起，哈利路 Verjamem, 亚，意思往前面来，哈利路亚， kliče sina, da pride. 哈利路亚，耶稣爱你，不要怕，耶稣爱你。 Ne boj se, Jezus te ljubi. 跟我来讲，不要怕，不要怕， Boja pa, 耶稣爱你。你耶稣不要怕， ne boj se, 耶稣爱我， Jezus me ljubi. 不要怕， Ne boj se, 只要相信， samo verjemi. 不要怕， Ne boj se, 只要相信， samo verjemi, 耶稣爱我， da te Jezus ljubi. 耶稣爱我。 Jezus me ljubi. 现在奉耶稣的名，你跟我一起举起手来说：耶稣爱我。 V imenu Jezusa dvignite roke in recite skupaj z mano. Jesu ajni. 我讲一句，你跟我来讲，主耶稣啊， Skupaj recimo, Gospod Jezus, 我愿意打开我的心， pripravljen sem odpreti svoje srce, 接受耶稣基督的爱， sprejeti ljubezen Jezusa Kristusa, 接受耶稣基督， sprejeti Jezusa Kristusa, 为我个人生命中的救主。 kot odrešenika v mojem življenju. 我相信耶稣的宝血 Verjamem v Jezusovo kri, 能洗净我一切的罪。 da lahko njegov kri, ki jo je prelil za nas, opere vse moje grehe. 主耶稣啊， Gospod Jezus, 开我的心窍， odpri moje srce, 让我明白你的爱。 da bom razumel tvojo ljubezen. 我也愿意成为一个传道人。 Tudi jaz sem pripravljen razširjati evangelij. 你是我手中有福音的种子， Ti si seme evangelija v mojih rokah. 至于我和我的家， Ozdravi mene in mojo družino. 必定认识耶和华。 Da spoznajo Gospoda. 奉耶稣基督的名， V imenu Jezusa Kristusa. 阿门。 Amen. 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 现在伊撒为大家祝福祷告。 Zdaj bo pa Izak molil. 我们 lass uns zum Schluss noch in ein Gebet zusammen beten. Dajmo za zaključek skupaj še zmoliti. Und das, was der Herr Jesus uns gelehrt hat, In to, kar nas je naučil naš Gospod Jezus, und das ist der Vater unser. in sicer Oče naš, Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom.
in ne odpelji nas v skušalo, temveč reši nas hudega. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Amen。 So, 我在这里也非常今天晚上非常谢谢我们的牧师，我们的卫生部长，我们的外交部，我们的同工们一起来到这里。 so das ist eine große Ehre für mich, in eurer Mitte zu sein. Velika čast mi je, da sem v vaši sredi Und besonders eine Freude, euer Minister-Ehepaar hier zu sehen. in posebno veselje tukaj pozdraviti vaš ministerski Ich par. werde weiterhin für euch beten, um Weisheit und um Mut, um dieses Land weiterzuführen. Še naprej bom molil za vas s modrostjo in pogumom naprej voditi to državo. Amen. Zum Schluss möchte ich uns das Buch nochmal vorstellen. Za zaključek bi na kratko še predstavil knjigo. Vater kann eine Woche lang mit uns Geschichte erzählen. Moj oče lahko cel teden pripoveduje zgodbe. Aber heute Abend, es geht wirklich nicht um Geschichte zu hören. Ampak danes zvečer res ne gre za to, da bi poslušali zgodbe. Und es geht wirklich, das Herz vom Vater zu spüren. Ampak za to, da bi začutili očetovo srce. Das, was Jesus in seinem Leben tun kann. To, kar je naredil Jezus, kar lahko naredi Jezus v njegovem življenju. Der gleiche Jesus kann noch größere Sachen in deinem Leben tun. Isti Jezus lahko v življenju vsakogar od nas lahko naredi še večje stvari. Wenn es uns irgendwie möglich ist, bitte nehmen Sie das Buch mit. Če je kakorkoli možno, vzemite to knjigo s seboj. Und Gottes Segen. Dankeschön. In Božji blagoslov. Hvala lepa. Tako polna dvorana, pa ne vem, kdaj je bila. Res, hvala Bogu. Jezus, aj ni. Amen.